Pozdravljeni, prijatelji Music Maxa. Moje ime je Dominik in če vas zanima, kako zveni kitara, ki najde svoje mesto v trših ritmih heavy glasbe, ste na pravem mestu. Pravkar je postalo zelo vroče, ampak ne, ker smo sredi poletja, ker imam v rokah vročo kitaro. Kord KX300 je model kitare. In kot ste lahko slišali, v bistvu res premore heavy zvoke. Če začnemo pri sami glavi kitare, gre za modern dizajn, podkrepljen z kortovimi oglaševalci, ki svojo nalogo opravljajo na tej kitari odlično. Sam vrat je konstruiran iz javorja, medtem ko biralka je jatoba. Namesto tipičnih klasičnih pik so nekako inlay podobni solzam, ki se odlično podajo k celotnemu dizajnu te kitare. Trup je mahagoni, sprednja stranica je javor in se odlično z mahagonijem v bistvu poda, da iz kitare zvabi malo bolj agresiven zvok v bistvu, ne. Dva magneta iz redno priznanega proizvajalca EMG sta aktivna, kar pomeni, da kitara rabi tudi 9-voltno baterijo, ki jo ima že ob nakupu. Retroactive 77 se imenujeta in sta zaslužena za to, da lahko kitara projecira tudi čist zvok in artikuliran ob največji distorziji, kar je možno. Mislim, da se tale zebra look zelo lepo poda k tejle barvi. Je pa kitara na voljo še tudi v drugih barvah. Master volume in master tone, ki oba dva vplivata na oba magneta. In pa tripozicijsko stikalo, ki v bistvu, ko jo imam v prvi poziciji na moji čisto desni, je bridge magnet, na sredini oba magneta skupaj in na moji čisto levi humbucker na neck poziciji. Hardtail bridge, ki v bistvu je dizajniran tako, da strune potujejo skozi trup, kar omogoča perfektno resonanco strun z kitaro za čim lepši zvok. Slišali smo nekaj heavy zvokov, sedaj pa poglejmo, kakšen je clean. Če vam je bila kitara všeč, nas najdete na www.musicmax.si, pišite nam, kličite nas, najbolje pa je, da se oglasite v eni od naših poslovalnic, kjer se lahko na lastne ušesa in oči prepričate o tem, kaj zmore ta kitara.